Prav lepa hvala za lepo predstavitev, ali? Profesorja, ki je v pokoju in uživa pokoj in je bil 40 let aktivn z mladino, pa še vedno rad med mlade ljudi pride. Govoriti moramo o kapitalizmu. Za kapitalizm je pa značilno, da skoraj vsi produkti človekovega dela postanejo blago ali pa so blago. V zgodovini pa ni bilo vedno tako. Začetek produkcije je bil naturalen, ko so vsi produkti človekovega dela šli direktno iz produkcije v usta. Recimo, tehnika nabiralništva je bila, da je bila življenjska eksistenca dejansko funkcija prostora, na katerem je moralo zrasti toliko dobrin, da ste lahko preživeli. Odvisnost človeka od prirode je tu zelo, zelo velika. Pa si kar predstavljate, kaj se je zgodilo, če je na teritoriju enega plemena prišlo do srečanja z drugim plemenom. Kaj se je zgodilo? Število ljudi je bilo treba zreducirati na prehrambene možnosti tega prostora. Toda človek je z nabiralništvom pridobil izkušnje. In ena prvih, ali pa med prvimi dnevi, prve inovacije so bile, da je poznal vlogo semen, ali pa je domačo žival. In to je prva, to samo za uvod govorim, prva družbena delitev dela. Torej, ljudje so se po predmetu gospodarjenja lahko ločili na poljedelce pa živinorejce. Tukaj se je pa prvotna funkcija, da je življenjska eksistencija, funkcija prostora, spremenila, da bo življenjska eksistenca funkcija dela. Več si posijal, več si živ. Večjo čredo, kot si imel, večjo si imel zalogo hrane. No, uporaba te prve človeške inovacije je pa spremenila produkt. Medtem, ko je bil v razmerah življenjska eksistenca, funkcija prostora, ves produkt potreben. Vse, kar ste iztrgali iz narave, ste tudi konzumirali. In odnose so bili praskupnostni. Ampak ne bomo o tem dosti govoril, samo pazite, z temi dvemi inovacijami se je pa učinkovitost človekovega dela povečala in človek zaradi funkcije dela je neenkrat bil sposoben, ali pa ljudje so bili sposobni, da so poleg potrebnega produkta naredili še presežni produkt. In ta presežen produkt, torej produkt, ki je nad tem, kako ga rabijo producenti, ki ga delajo, za svoje potrebe. In ta presežen produkt je imel za posledico tri civilizacijske procese. Prvič, omogočajo nekaterim, da so se izločili iz dela in si prisvojili presežen produkt drugih.
ga je to druzga kod eksploatacija. Drugič, a ne, nekateri so se izločili, to ne. Kaj pa še drugič omogočil? Drugič je omogočil, da so ljudje začeli produkte med seboj menjavati. Poglejte, v življenjski, prvi situaciji, življenjska eksistenca, funkcija prostora, borba na življenje in smrt, ne? Ker bo treba število ljudi zredicirati na prehrambene možnosti prostora. Kaj pa zdaj? A je treba še ubijati? Zdaj pa lahko pripadnika drugega, a ne? Plemena uporabim, pa pustim, da naprej živi, se bo v potrebnem delovnem času naredil toliko, kot sam potrebuje za življenje, nudil mi bo pa presežen produkt, da ga bo lahko eksploatiral. In od patriarhalnega suženstva se je razvilo potem s časoma prva eksploatatorska družba, sužne posestniška družba, ki je na tem bazirala. Odtujitev, ne, in dokler je funkcioniral, kdo pa je lahko delal, je lahko živo, ne. Umreti pa mogel, ko ni bil več. Ja, se podobno, kakor danes, ne. Pač ljudi se je nekaj probral, da ne bomo imeli toliko izdatkov z njimi. No, ampak to sem se zašalo rekel. No, poglejte, in še eno, tu sem za eksploatacijo opredeljil. In cela zgodovina je to, ne, sužne posestniške eksploatacije sledi feudalna, ne. Feudalni pa sedanja kapitalistična, ne. Samo forme se menjajo, ampak osnova za to je prilaščanje preseženega produkta, ne. Če producent tega preseženega produkta ne bi imel, nimaš kaj od njega prilastiti. No, druga stvar, ki je pa vlada, se je pojavila pa menjava. Poglejte, če ste se plemeni srečali, pa recimo, da so zdaj živinoreci poljedelci, pri enih in drugih, zaradi večje produktivnosti dela, imate presežke, ne? Tele presežke. Torej, sproducirajo več, kako rabijo za svojo eksistenco. In če pridejo recimo živinorejci v prostor poljedelcev, je še potrebno, da se zreducirajo. Tja so prišli, pa so rekli, mi smo domoljubni in so ponudili svoj presežen produkt kot darilo drugemu plemenu. Je bilo tako. Pa še je bilo treba to narediti, kajti živina je lahko njihova polja potentala, ne. A so ostali poljedelci ravnodušni, pa so dali svoj presežen produkt njim. In tako se je pojavilo blago. Dobrina je postala blago. Delaš enkrat, dvakrat, trikrat, potem pa pride v zavest. Zavestno delati presežek, da ga bomo med seboj zamenjali. In tako se je naturalni produkciji, prvotno je bila vsa naturalna, pridružila blagovna, ker blago je produkt človekovega dela, ki je namenjen menjavi, ne? Dobrina pa to ni, ne? Dobrina je pa produkt, ki zadovoljuje neko potrebo. Samo tudi ta produkt, ki je namenjen menjavi, mora zadovoljiti potrebo drugega namene, ne, ki sem ga produciral. Kako je to šlo? Če je bila to prva družbena delitev dela, se je pojavila druga, da se je v okviru poljedelcev in živinorejcev so se pojavile nove družbene delitve dela. Recimo, okoli živinoreje imate kožo, ne. Koža je pa lahko alternativno uporabna še za kaj drugega, za upanke. Je nastal upankar, a ne? Ali pa izdelovalec nekega oblačila iz kože, a ne?
Vidite, pojavil se je obrtnik. Podobno se je lahko v okviru poljedelcev, a ne, pojavil kakšen obrtnik. Tisti, ki je bil zelo spreten pri izdelavi ralov. Rekel ti pa, fajn ralo delaš in potem je začel samo rale delati. Ne? In v zgodovini smo beleženi, da se družbena delitev dela če dalje bolj poglabljo, a ne? In produkt vsake nove družbene delitve dela je nova blagovna vrsta. To se je dogajalo že v sužnoj posredniški družbi ob prevladujoči naturalni produkciji. Dogajalo se je tudi v feudalni družbi ob prevladujoči naturalni produkciji. Ampak vsaka nova družbena delitev dela je izrinjala naturalno produkcijo in v kapitalizmu dosežemo stopnjo, s čimer sem začel, zdaj sem pa to uvod naredil, da skoraj vsi produkti človekovega dela postanejo blago. Če rečem skoraj vsi, niso vsi, ne? Še zdaj imate naturalno produkcijo. Poglejte, to je del kmečke produkcije. Velikonočna šunka, na primer, ne, na kmetih, a je. Je narejena za konzumacijo doma. Ali pa krompir, ki ga predelate sami, ne, pa ga sami konzumirate. Ni bil namenjen na trgu, ampak, ne, samo tega je vedno manj. Čeprav na drugi strani nastajajo nove oblike. Danes imamo še predolg delovnik, ne, in pričakovati je, da ga bo treba skrčiti. V 24 ur gre 6 fajn, ne, 4 izmene lahko delamo. Pa smo že na tej stopni, da to lahko naredimo. Samo dokler imamo profiten način kapitalistične produkcije, to ne bo šlo, a ne. Je pol treba profit motiv menjati, no, ampak o tem drugi. In vidite, zdaj pa paste, čim je pa prišlo do menjave, se je pa mogla pojaviti tretja posledica, o čemer bom zdaj naprej govoril, pojaviti se mi ga neka oblika lastnine. Ljudje so si morali med seboj priznavati, da to, kar menjujejo, je njihovo. Ali pa tvoje in moje, a ne? Plemena sta si pri prvi družbeni delitvi dela, ki je bila pogoj. Vidite, zaradi tega so to zadostni pogoji za blagovno produkcijo mogli priznati, da menjajo njihovo z vašim, vašo, naše. In seveda oblike lastnine so bile pol sužja posesniška, kjer je bil tudi človek v bistvu produkt, kjer je lahko lastnik delal, kar je hotel z njim, ga je lahko ubil in tako naprej. Niti mu ni dovolil reprodukcije. Ali pa naprej še feudalna, ne, že malo je popustilo, kjer je dobil, kaj je dobil on? Samo del, je moral del produkta oddati v obliki tlake ali desetine ali denarne rente. Ne. No, in tako, ko postane blagovna produkcija splošna, pridemo iz feudalizma v kapitalizem. Seveda se v srednjih veških mestih močno ukrepila blagovna produkcija. Ne? In v srednjih veških mestih so živeli trgovci ali pa obrtniki, ki so bili po družbeni delitvi dela ločeni od kmetov. A ne? Vidite, in če vzamemo enega v predkapitalistični blagovni produkciji, jo običajno ekonomisti imenujemo, da je bila to enostavna blagovna produkcija. Pa vzamem enega obrtnika, ena oseba je lastnik produkcijskih sredstev, s katerimi deluje, upravlja s to lastnino, vodi produkcijski proces in je hkrati neposredni producent. To je v enostavni blagovni produkciji. Vse lastninske funkcije so združene pri eni osebi. A ne?
In zgodovine so gotovo veste, da je tak sistem, dajmo iti v srednjeveško mesto, da so bili po družbeni delitvi dela razčlenjeni obrtniki in trgovci, ki so bili meščani, a ne? Organizirani ali v gildih, ali pa v cehih. Ne? In zdaj da mi pa spet malo en drug krok. Poglejte, človeštvo se vedno sooča z temle razmerjem. Dobrina, potreba. In običajno imate potreb več, kakor je dobrine. Dobrin, ne? In kem, če bi bilo obratno, potem kakor kisik v tem prostoru, nič ne gospodarite, ne? Čim pa nastane ta prvi odnos, pa morate s temi dobrinami gospodariti. Morate zaslediti minimaks načelo. Z minimalno porabo dobrin zadovoljiti maksimalno potrebo, ali pa maksimalno potrebo z minimalno količino teh dobrin. In vidite, edini način, da se razpoložljive dobrine povečajo, je produkcija. A ne? Za produkcijo pa rabite produkcijske faktorje. In sicer so ti produkcijski faktori zemlja, predmeti dela, človek. Ne? In vidite, ti produkcijski faktori so tudi omejeni. Toliko in toliko obdelovalnih površin, recimo. Ne? Toliko in toliko zemljišč z takim in takim rudnim bogatstvom. Predmeti dela so stvari, na katere je usmerjeno človekovo delo. Ne? In običajno se pol reče, predmeti dela pa predstavljajo kapital. Zemlja, kapital, delo. Zemlja, kapital, delo, to so produkcijski faktori. In vidite, te so omejeni in predstavljajo produkcijski problem. Ker morate te produkcijske faktore tako uporabiti, gospodariti z njimi, da boste z njihovo minimalno uporabo maksimalno zadovoljili potrebam. Pomeni, razdeliti je treba te produkcijske faktore po področjih družbene delitve dela, v produkt 1, 2, nadaljevanje 1 minus 1, n, pa še n plus 1, ne? S tem, da je n plus 1 nova inovacija, nov produkt. Te produkcijske faktore treba podeliti sorazmerno z družbenimi potrebami. To je zakon o sorazmernem kvotiranju, razdeljevanju produkcijskih faktorjev po področjih naravno-gospodarskega udejstvovanja, a ne, z ciljem, da boste, ker ekonomizirate z njimi, zadovoljili maksimalno svojo zadovoljstvo, minimum, maksimum, kot sem prej govoril. A ne. No, in če je produkcija, to, kako boste pa to razdeljevali, pa ne zavisi samo od produkcije, zavisi tudi od delitve, pa mu dali vmenjavo v oklepaj in na koncu je poraba. To so faze gospodarskega procesa, ki so predmet, recimo mojega predmeta, ki sem mu posvetil 40 let dela, politične ekonomije. Te faze gospodarskega procesa proučuje politična ekonomija na različnih stopnjah družbenega razvoja, pa ne z tehnološkega vidika, ampak z vidika producentov kot ljudi, ki vstopajo v produkcijske procese. Ne? Zaradi tega je naša veda, družbena veda, zgodovinska veda, pa to, ampak ne bomo o tem govorili. Tako je treba porazdeliti in v razmerah blagovne produkcije, ki je postala splošna,
Rešuje to vprašanje zakon vrednosti. Tako, da se ta razporeditev opravi tako. V blagovni produkciji imate menjavo, v materialni je ni, ne? V blagovni pa je menjava, prek menjave na trgu. Trg je mesto, kjer se srečuje ponudba in povpraševanje in kjer se odloči o ceni. Vidite, producent producira produkt ena od ena do en in pogledajte, pri alokaciji faktorjev po področjih narodno-gospodarskih zadostovanj se lahko zgodi, da v nekatere produkte orientirajo preveč dela. Dobijo tržno informacijo, da se pri tem produktu dobro zasluži. Kaj se zgodi? Pri reprodukciji, pri obnovi produkcijskega procesa, več produkcijskih faktorjev alocirajo to dejavnost, a ne? Ampak kje dobijo produkcijske faktore, da jih odzamejo dejavnostem, ker se slabo zasluži. In to lepo odraža tržni mehanizm. Če ste v eno dejavnost orientirali preveč produkcijskih faktorjev, bo ponudba tega blaga nad družbenimi potrebami in če je rezultirala bo cena, da bo cena temu blagu padla. Medtem, ko bo pri blagu, odkudar ste pa orientirali premalo, stvar obratna. In sprožil se bo proces realokacije produkcijskih faktorov v skladu z družbenimi potrebami. Tako zakon vrednosti vodi v prvo zelo pomembno posledico, alocira alokacijo, alokacija produkcijskih faktorjev po področjih narodno-gospodarskega udejstvovanja. To je njegova alokativna funkcija. Ne v vsakem primeru, ampak tendenčno, čem bo napaka, se bo napaka popravila. Producenti bojo zapuščali dejavnosti, ker se manj zasluži in se orientirali v dejavnosti, ker se več zasluži. In se postavlja lahko obratna slika. Ampak vedno se bomo adaptirali, težnja bo k pravi alokaciji produkcijskih faktorov in s tem k uresničevanju zakona o proporcionalnem razdeljevanju družbenega fonda dela. To zagotavlja tržni mehanizem. Nizem. Ob tem pa še naprej bi ta isti mehanizm nagradi bolj produktivnega producenta od povprečnega z ekstra profitom. To je pa distributivna funkcija, razdelitvena funkcija zakona vrednosti. In če je nagrada, je tudi kazen, se razsloji, produktivnost dviguje, razsloji producente, ki niso sledili razvoju in so zaostali v produktivnosti dela. Vidite, in danes se govori veliko o liberalizmu in liberalizm ima v izhodišču enostavno blagovno produkcijo in tržni mehanizem. Ampak spet moram dati nekaj komentarjev k temu. Mehanizem, ki sem ga razvil, najbolj čisto deluje v modelu popolne konkurence. To pa običajno moji kolegi ekonomisti, ki so navdušeni nad tržnim mehanizmom in njegovim delovanjem, pozabijo. Gre za model, vidite, družbene znanosti nimajo eksperimenta. Ampak je eksperiment zamišljeno model, v katerem naj bi delovali ekonomski zakoni v čisti obliki. In tak model je tudi model popolne konkurence. Poglejmo, kaj predpostavlja. Prva predpostavka modela popolne konkurence je,
De mama upravi kavka z velikim številom producentov, velikim številom ponudnikom in velikim številom kupcev, potrošnikov, tisti, ki kupujejo. Število enih in drugih je tako veliko, da vpliv posameznika na ceno ne pride do izraza. Pomeni, ponudba in povpraševanje sta atomizirani, a ne? In zaradi tega se mora posameznik ceni prilagoditi, na ceno pa vplivati za svojimi odločitvami ne more. Poznate tak trg? Če ga poznate, mi ga prosim odkrite. Ni ga. Od njega smo se oddaljili. Imamo situacije, kjer komunalne cene določa komunalni monopol. V svoj prid, seveda. Druga predpostavka. Vidite, če smo orientirali v eno dejavnost preveč, naj bo to dejavnost pridobivanja elektrike na bazi cepljena atoma, potem smo v drugo dejavnost, naj bo to železarska industrija, orientirali premalo. Samo kapital, ki je zabunkan v produkciji atomske energije, a ga lahko potegnete ven, tam je in tam bo ostal. Zaradi tega je en velik institucionist, ameriški ekonomist, pred davnim umrli, John Galbraith, izjavil, sovražnik laissez-faire, liberalizma ekonomskega, ni marksizm, ki ga jaz visoko cenim, seveda. Ampak je tehnologija, ki je razvijala in razvija čedalje bolj specifične produkcijske faktorje, ki nimajo več alternativnih uporab. A ne? Kaj je pa posledica? Zaradi tega moraš razmisliti naprej, kam alociraš te faktorje. Razmislek ex post, potem, ko si že naredil, a ne, je prepozen. Če si naredil napačno lokacijo, je ostala napačna lokacija. A ne? Zaradi tega moramo na teh področjih kaj? Planirati. Kdo pa ne bo glavni nosilec planiranja? Država, ki naj izumre in jo spravimo v liberalni ekonomiji v kot. Samo tehnologijo, pa kot ne bomo postavili. Ta je pa tu in bo še naprej zahtevala zaradi specifičnih lastnosti produkcijskih faktorov, ki nimajo alternativne uporabe, exante razmislek, ex post, te bo gorela glava, ki si naredil napako. Veliko napak na tem področju nadelamo. Torej, specialnost produkcijskih faktorov, ki so vedno manj mobilni. Kolikor bolj je tehnika napredovala, tem manj mobilni so. Ne? Tretja predpostavka modela popolne konkurence je, ni diskriminacije. Med udeleženci na trgu. Niti kupec diskriminira prodajalca, a ne? Niti prodajalec kupca. To pa predpostavlja nazaj, da je produkt homogen. Da je meni kot kupcu vse eno. Produkt, katerega producenta kupim in obratno. Kaj pa dela reklama? Tudi iz homogenih produktov naredi nehomogene.
se vas induktionira, da je koli, ali pa ne vem, kjer razumna pasta najboljša. Ne? In lahko pol producenta, če ste v reklamo verjeli, ne, diskriminirate. Ali kot kupec, ali kot proda jalec. Tudi od te predpostavke se rapidno oddaljujemo. Pa ne še tako nas poneumljajo liberalni ideologi, kako perfektno trg deluje. Pa še naprej, še ne dve predpostavki sta. Četrta, ekonomski subjekti se morajo ravnati racionalno. To pa pomeni kupiti tam, kjer je najceneje, ne? In prodati tam, kjer je najdražje. A se ravnajo racionalno? Kjer je pa še peta? Ja, se ne ravnajo racionalno. Pred leti so naši novinari še v socialistični državi naredili tale eksperiment. Ugotavljali so, da je na jugu Jugoslavije paradižnik par dinarjev. Ne? Na ljubljanskem trgu pa je ceno dvignil. Ne? In pa so pa rekli, so sami organizirali prevoz, pa prišli z enim kamionom paradižnik, to sem pa začeli prodajati. Ampak tudi vključili transportne stroške. Takoj pride en, pa rekel, vse kupim. Ker bo prodal po višji ceni kot oni. Ne? Skratka, spet ni tržni mehanizem deloval. A ne? Nekdo vam lahko z količino, ki jo ponuja, a ne? Določa ceno. No, zdaj pa gremo tu sem k temu. Predno nastal kapitalizem v podnem, srednjem veku, ste imeli organizacije teh ljudi v cehu. Kaj je bil ceh? Strokovna organizacija, ki je določala obnašanje med temi producenti. V srednjem veku, srednjem veško mesto in med temi so producenti morala vladati solidarnost. Ker je sicer bila nevarnost, da propadem, pogledajte, če deluje tržni mehanizem, pride do razslojevanja in če propadem, sem moral iti nazaj na vas in iz statusa svobodnega postati tlačan. Veljalo je namreč Staatsluft macht frei. Zato je ceh določal pravila obnašanja. Najboljši bom pokazal na tem primeru. Imate srednjeveško mesto s 5000 dušami. Če bi imeli prosto konkurenco, bi se lahko pojavilo v tem mestu 100 pekov, kaj? No, pa sto bi še kar v redu bilo, no. Pa, kaj pa, če bi bilo 500? Potem bi da enega peka odpadlo v predpostavki ena duša kilo kruha, 10 kil kruha. To je bilo premalo. Za stano primerno življenje so rekli, nas mora biti 50, a ne? In če nas bo 50, bo vsak od nas naredil 100 kil, in zadovoljil mestno potrebo po kruhu. Ampak bila so tudi pravila, kdaj bo nastopil 51. Ko se bo trg razširil za tem ustrezno, za 100, a ne? Vidite, in na ta način so stalno primerno ljudje živeli z strogimi cehovskimi pravili, veljala so pa dolga pomočniška,
Dolga vajnička, pomočniška in na koncu je bil vsak vajnec. Vsak tak producent je šel čez vse tri faze. Ne? In tale obrtniki, ti obrtniki so tako delovali. Producirali so kruh, ga zamenjali za denar in zamenjali ta denar za klobaso. Ne? Vidite, produkt, ki je bil v njihovih rokah presežek, so zamenjali za produkt, ki jim je zadovoljil potrebo. Drugi mešani, in ti so bili ščuke v sistemu, so pa takole poslovali denar, blago, več denarja. Kaj pa je to? Denar s črtico je večji od denarja izhodišnjega. To je pa profit, ne? Od česa pa profit zavisi? Od količine blagovnega prometa. A ne? Čim več blagovnega prometa, tem več bo razlike med nabavno in prodajno ceno, tem bolj bojo zadovoljene moje potrebe. Motivacija k profitu je najbolj čutila razvoj produktivnih sil. Čeprav so se v kapitalizmu počasi razvijale, veste, pa so se vendarle razvijale komunikacije in cehovska oska pravila na tole eno mesto, a ne, trg se je začel širiti. Širitev trga je pa najbolj hitro uočil trgovec, ko je na večjem trgu lahko več prodal. Cehovska pravila pa produkcijo zavirajo, ker so po starem, a ne, vezane na ta znan prostor. A je to planiranje? Planiranje, da bo solidarnost, ne? Ampak vidite, to planiranje, da bo solidarnost, postaja cokla v razvoju. In kaj se je zgodilo? Da so trgovci, ki so motivirani s profitom, začeli trgovski kapital pretvarjati produktivnega. Denar, kupili so produkcijska sredstva, pa delovno silo, organizirali produkcijo, uporabili blago, to blago kupili, organizirali produkcijo, pardon, produkcijo, ustvarili blago večje vrednosti, ki so ga podali za denar večje vrednosti. Naenkrat se je v srednjeveških mestih začel tale kapital pretvarjati v kapital, mislim, se je začela individualna lastnina pretvarjati v individualno kapitalistično lastnino. To se je začelo pretvarjati in kaj smo dobili? Dobili smo kapitalista, ki je ostal lastnik, upravljalec s to lastnino in voditelj produkcijskega procesa in od kapitalista ločenega delavca, ki postane neposredni producent. Poglejte, prej integrirane lastninske funkcije so se razdelile med dva subjekta, med kapitalista in delavca. Zaradi tega je temeljno vprašanje možnosti te pretvorbe, da mora postati delovna sila blago. Da mora biti na trgu producent svoboden. In kaj so načela buržoazne revolucije? Enakost, zase pride zavest, ne? Enakost,
svoboda, bratstvo. Proti čim su usmjereno? Enakost je usmjereno proti cehovskim odnosom. Enakost proizvodnega udestovanja. Ne cehovska solidarnost, temveč tržni mehanizm, konkurenca med njimi. Vsak, ki je sposoben, ima pravico vstopa v produkcijski proces. Pa naj pol trg odloči, kako bo deloval, a ne? In ali bo uspešen, ali ne bo uspešen. Enakost. Svoboda. A je smel feudalni kmet zapustiti zemljo? Lahko, a ne? Če najdu nevesto v mestu. Staatsluft macht frei, a ne? In če je določen čas preživel v mestu, je veljalo, da se osvobodil feudalnih vezi. Ampak ta dotok je bil premajhen za afirmacijo kapitala. Moramo odpraviti feudalne odnose. A ne? To je drugo načelo. Svoboden mora biti producent. A ne? Kaj pa bratstvo? Lepoten dodatek. A ne? Ampak lepoten dodatek, če bom narešil sedanjo Francijo. Kole ne? Ne bo to sedanja Francija. So bile feudalne institucije, ki so razvirale zavoj. Pogled, razvoj. Ta je bila, tip teritorij feudalni, je bil razdeljen na kneževine majhne posesti. In pogledajte, blago, ki ste ga producirali tu gor na severu, bi lahko zaradi razvitih komunikacij prodali na širšem trgu tu na jugu. Ampak ta blago je potovalo enkrat, dvakrat, trikrat, štiri skozi mejo. In kaj se je dogajalo? Carine, dajatve, mesnine, blago se je dražilo. Ne? Tisto, kar je bilo tehnološko možno, je postalo zaradi organiziranosti družbe nemožno. Mi smo bratje, govorimo isti jezik, pa še kakšen identifikacijski znak imamo, smo iste vere. Mi moramo biti enotni v absolutistični državi, a ne? Ker pa odpadejo te meje in se sprosti kapitalizm. Tako so buržoazne revolucije osvobodile delovno silo, ki je postala blago, a ne? No, ker pa je padla solidarnost, je padel tudi cehovski sistem. In poglejte, tole dvoje je začetek liberalnega kapitalizma, ki je bil posplošen v liberalizmu, a ne? Z veliko vero v delovanje tržnega mehanizma, da bo nevidna roka razreševala veliko vprašanja. Poglejte, kjer so to vprašanja, kaj producirati, ne? Produkt od ena do en. To je veliko vprašanje. Drugo vprašanje, koliko tega kaj? Je toliko, kolikor je kupnemo, či, a ne? Ker to zagovarja tudi koliko, za koga? Za tisti, ki ima kupno moč. Vidite? Ta je pa definirana z delitvijo. In če je kaj neenakopravnega je delitev, menjate enako za enako pred načeloma. Je samo vprašanje, kako ste prišli videl prvotnega denarja. A ne? Tega pa dobite v delitvi. Danes moramo to vprašanje postaviti. Ali je kapitalistična delitev še sposobna v taki obliki kot je, razreševati družbene probleme sedanjosti? My answer is not.
în capitalism nima več legitimație da zrăzășuie velike nakupicene probleme od ekoloških, predvsem pa do socialnih. Včeraj berem Mladine ali danes. Včasih nam je zdela nazadnjaška Švica. Delajo referendum o, če je kdo ve, enotnem dohodkovnem sistemu za vse prebivalce. In vsi bodo dobili koliko? Ne bi dobili koliko? 2000 evrov. Otrok pa 650. A dio socialne službe, ne? Jih nič več ne rabimo, a ne? Če bomo to dali. Bomo pa spodvojeni, da če bomo hoteli imeti več, pa bomo še se vključili v produkcijski proces. No, dobro. Osnovni problem je v delitvi danes. Danes je treba napast finančno oligarhijo, ki dela z multipliciranimi multiplikatorji, ki grejo v stotine, v primeri za najnižjo plačo. Tudi v naših razmerah so prišli ti multiplikatorji na 30 in več. Ker pogledajte, kakve plače imajo nekateri. Problem je delitev, ne? Ker koliko za koga? A ne? Če bo delitev zelo neenakomerna, bo kaj? Luksuzna jahta od gospoda iz Diners kluba. A ne? Če bo pa delitev bolj enakomerna, bo pa morda motorni čovn tudi prišel prav. A ne? Ker bo kupna moč zanj, sicer ga pa ne bo. Ne? No? Potem imate menjavo in pa potrošnjo. Potrošnja je pa precej zadovoljevanja človekovih potreb. To so ti veliki družbeni in ekonomski problemi, a ne? Tržen mehanizem jih pa razrešuje. Vidite, in na mesto solidarnosti je prišlo do konkurence med blagovnimi producenti in predpostavljen je bil model tega kapitalizma, to je bilo drobno, ne? To je bilo zelo blizu tem predpostavkam. Veliko število, ni diskriminacije, ni ono, ni druge. In vidite, v tem liberalnem kapitalizmu je vladal konkurenčni mehanizem, ki je zahteval, da so poudarjali kapitalisti se ohranjali samo za akumulacijo. Akumuliraj presežen produkt, da boš konkurenčno sposoben, sicer propadeš. In so tudi propadali, ker se niso mogli uspeti. A ne? In vidite, ta akumulacija je bila zelo poudarjena. Pri akumulaciji pa moram opozoriti na tole, da se z razvojem kapitalizma kritična masa denarja, ki se je uporablja kot kapital, povečuje. Ker se razmerja med produkcijskimi sredstvi, predmeti dela in sredstvi za delo ter delovno silo, povečuje v korist produkcijskih sredstev. Ne? Če imate vi stroje, a ne? Morate imeti večjo kritično maso denarja, da lahko sploh denar pretvorite v kapital. Morate ga pa pretvarjati na bazi vsakokratne ravni tehnologije. Zato morajo kapitalisti, ki akumulirajo, najprej varčevati, da bo obseg denarja dovolj velik, da bi ga lahko pretvorili v kapital. In kolikor bolj se je tehnologija razvila, tem bolj je bilo poudarjeno predhodno varčevanje, da bom lahko razširil produkcijski obrat. No, na to varčevanje so najprej se naslonile banke, a ne, ki so zbirale varčevanja in s njim je prišlo do centralizacije kapitala in v tej centralizirani obliki so pa lahko posodili gospodarstvu, da je šel v razširitev produkcije. Pa tega ni bilo dovolj,
danese preveč, ker dominira fiskalni kapital. Ja. So pa iznajdli neko drugo stvar. Sistem delniških družb. Poglejte, in sistem delniških družb predstavlja prvo prebojno točko kapitalizma. Kajti, med kapitaliste in delavce, to vodi v skupinsko lastnino. Kapitalisti, vsi množina, ki so vložili, a ne, v delnice, so lastniki. Delniška družba se upravlja kako? Prek upravnih, nadzornih svetov in podobno upravljajo. Izvedbena funkcija se prepušča menedžerju, ki vodi proces in ki je moral priti za to do kvalifikacij na univerzah. Delavec je pa kak prej, delavec pač, ne? Poglejte, med kapitalisti in delavce se vrinu v srednji sloji. Z novimi odnosi. Ta srednji sloj se lahko postavi na pozicijo delavskega razreda, če je regrutiran iz delavcev, pa je tudi, ker kapitalisti niso tako nagnjeni k študiju. So nagnjeni k porabi. Gibanje po livadah, golf in podobno, ne? Pa po lepih sobanah. Delovski razred pa ima motivacijo k študiju, ne? In dobi kvalifikacijo, da vodi proces. Ali pa se obrne v kapitalisti. A ne? Ampak slej ali prej zahtevajo, da bojo imeli vpliv na upravljanje. Ko so se razvile prve delniške družbe, so se stari kapitalisti izločili iz produkcijskega procesa. Zdaj mogu povedati, oni so menjali samo lastnino, sem pa tja. Ne? Rabili so borzo za to. Ampak so se izločili, ker so funkcijo vodenja, ne, prepustili novemu sloju. Za to izločitvijo, a ne, so pa postali nepomembni, nepotrebni. A ne? Ker tisti, ker je bil potrebni, je bil menedžer. In to je vodilo tudi do konflikta med menedžeri in upravljavci. Eni bi hoteli vse razdeliti med dividende, pa zapustiti podjetje, pa iti v drugo podjetje, pa še drugega uničiti. Drugi pa hoteli akumulirati, da sistem, a ne, svojo pozicijo utrdijo. Konflikt je bil čedalje težji. In na določen stopni razvoja se je mogla vključiti v ta konflikt država, to je bilo po veliki krizi 1929 in na katero stran se je obrnila, kaj menite? Na stran nosilcev razvoju, menedžerjev, v škodo delničarjev in lastnikov. Moramo kaj takega danes narediti pri nas? A ne? Vidim, da molčite, ne breš ja, ne? No, to je bila ena posledica. Druga, še hujša. Od vsega začetka je delniški kapital velik. Kajti, za akumulacijo kapitala se vežete dva procesa. Centralizacija in koncentracija kapitala. Kar so pa nas vrli liberalisti zmešali in zamešali in zavestno prezirali. S koncentracijo kapitala razumemo, da se staremu kapitalu dodaja nov kapital. Posledica je, output bo narastel, zaposlitev bo narasla. Centralizacija kapitala je pa, da se že obstoječi kapital centralizira pri malo številni finančni oligarhiji. Tudžman je rekel za Hrvaško, treba nam
500 velikih kapitalističkih obitelji i imamo kapitalizm. Finančni sveda. A ne? Zaradi te posledice se pa kapital čedalje bolj centralizira, a ne? In čedalje bolj centraliziran kapital pomeni tudi, da je vedno manj producentov v panogi. Število producentov se zmanjša in na določeni stopni tega zmanjšanja jih je tako malo, da sedejo za kateder in o čem mislite se odgovarjajo, dogovarjajo? O kvotah, ki jih bojo producirali tako, da bojo lahko realizirali monopolne profite. A ne? Manipulirajo, imajo moč vplivanja na ceno. Z manipulacijo ponudbe. V teh razmerah, že prej pomemben, samo zdaj ne moram tako daleč, se pa pojavi to, da se začenja večati, povečevati vrzel med možno produkcijo, mogočo produkcijo, ki je večja od dejanske. Ker zavestno držijo produkcijo nazaj, da bi jo prodajali pri visokih monopolnih cenah. Vidite, ta situacija je navrgla krizo 1929-1933 in v tej krizi se je postavilo alternativno vprašanje. Kaj je s kapitalizmom? Ali postarem naprej in riskirati revolucije proletarske, a ne? Ker pa ste v krizi, kdo nastrada? Delovski razred, ki je brezposeln. In 1929-1933 je bila na država prva socialistična bajage Sovjetska zveza, ne? Ki je pa, ki jo pa krizo ni zajela. In je bila lepo zrcalo, a ne? In nevarnost krize, nevarnost prevratov, a ne? Se je ponekod spremenila v totalitarizme, fašizme, ne? Ali pa, predvsem pa v državni kapitalizem. Ugotovili so, bom poskusil narisati, če imate tukaj izdatke, izdajate pa narodni dohodek za konzum in investicije, ne? Ali konzumna sredstva ali pa investicije, ki so naložbe, ne? Tukaj pa dohodek, potem vam tale črta pod 45 stopinjami, kaj kaže? Vsakokratno ravnovesje. Če je dohodka toliko, a ne, mora biti izdatkov za investicije toliko. Ne? Ker poleg drugih ekonomskih ravnovesij velja, da se tu tole varčevanje, ki sem ga tu omenil, mora uskladiti z naložbami. Mora uskladiti z naložbami. In usklajevalni mehanizm ne bi bila obrestna mera. Ne? To je pa cena kapitala. Do automatizma usklajevanja ne pride. In tako je varčevanje v družbi naenkrat več kot njena ložb. In ker je temu, sta C in I dejanska, tale, dejansko, kje sem že rekel? A ja, dejanski, tukaj. Pardon, tukaj, ne? Imate
y dejanski, ki je manjši kakor možni. A ne? In tu nastane ena vrzel neizpolnjenih investicij, imenujemo jo deflacijska vrzel. In to deflacijsko vrzel je treba odpraviti. Kapitalisti v 30-ih letih niso bili zainteresirani za naložbe. Ker pogledajte, kaj je. Čim ekonomija zdrkne v depresijo in krizo, ne, se varčevanje poveča, pričakovani profiti pa padejo. Ne. Spodbudo za naložbe po kapitalističnem motivu ni več. Pa še eno, v depresiji padejo cene vsem vrstam blagajn storitev. Cene denarja pa zrastejo. Zakaj? Ker če ne morem poravnati dolgov, se morem zadolžiti. A ne? In zaradi tega mehanizmu usklajevanja potom obrestne mere ne gre več. In bil je en velik mešanski ekonomist, ki se je približal k Marksu, je ugotovil, da deflacijsko vrzel je treba zapolniti, pa če jo niso po profitnem motivu motivirani kapitalisti pripravljeni za polt, pa pokličemo državo na pomoč. Država bo potegla prosta denarna sredstva, jih centralizirala in jih usmerila v naložbe. Vendar ne po profitnem motivu, ampak po neprofitnem motivu. Javna dela. Rooseveltov New Deal. Fašistična izgradna avtobanov in podobne stvari. So zapolnili vrzel, s tem se je, bom naredil še gest, round government, izdatna funkcija dvignila na tale nivo, a ne, in zapraznila investicijsko tole vrzel in se je na ta način rešila kriza. To je bila kenzijanska revolucija, ki se je pa približala zahtevam tega sloja. Ja, korak naprej, če bo še naprej tako šlo, bo se pa pomogla še zahtevam tega sloja približati. Ne? Vendar je bila po ta model je bil aha, tu se je liberalni kapitalizem spremenil v monopolnega, a ne? Če pa država postala investitor, se pa poleg teh lastninskih oblik javlja še državna lastnina. Z javnimi sredstvi ustvarjenega bogatstva, cest, namakalnih sistemov, elektrarn in drugih infrastrukturnih objektov. Pa vidimo na tisti, ki zahtevajo največ denarja in ogromno zaposlitev. Poglejte, tu je pa država lastnik, ki prepušča upravljanje in vodenje produkcijskih procesov zavestnim, strokovno usposobljenim kadrom, brez političnega vpliva, kot je to pri nas, da so učinkoviti, a ne? In potem stvar močno funkcionira. 45. leta po zmagi nad fašizmom in nacizmom je organizacija Združenih narodov sprejela konvencijo, da je ta sistem državne intervencije v gospodarstvu kot model priporočala vsem državam, članicam organizacije Združenih narodov. In interesantno je spet še enkrat, sem ga že imenoval John Galbraith. Rekel, v tem sistemu pride do tega,
da pride do dualizma motivacijskega. Tržna ekonomija dela po profitnem trg, po profitnem motivu, državna ekonomija na infrastrukturnih področjih, telekomunikacijah, izobražanju, vzgoji, izobraževanju, energetiki in tako naprej, pa profitnem motivu. Ale? Neprofitnem. Ta po profitnem, ta po neprofitnem motivu. Tu je regulator trg, ki ex post usklajuje produkcijo z družbenimi potrebami, tukaj pa ex post, ja, potem, ne? Tukaj pa plan, ki je zante, ex ante, vnaprej, usklajuje produkcijo z potrebami. Samo ta dva sta ekstrema. Tako ekstrem ne funkcionira več v sodobni ekonomiji trga, tako tudi plan kot ekstrem, recimo centralni administrativni plan, ne more funkcionirati, ker ga ni planerja, da bi do kraja rekel, koliko delovnih štedilnikov moramo producirati. Ne? Ker se to skoraj menja. Menja se tehnologija, pa pride rešov, pa elektrika, pa se drugo. Druga naprava uporablja za iste namene. Ne? No, ampak kaj je bilo? Izhodiščni tržni sistemi so v spremembo monopolnega kapitalizma, to je pa postal državni kapitalizem, a ne? So morali sprejeti v reševanje svojih družinskih problemov plan. In v teh sistemih se je plan, pardon, na to strani, se je mogel plan tu povečevati. Na drugi strani so pa tržni sistemi sami po sebi postali neučinkoviti pri reševanju družbenih ekonomskih problemov, so pa spet morali pristati na plan. In Gilbert je rekel, prišlo bo do konverzije, do konvencije sistemov, do približevanja sistemov plansko-tržnih. In vprašanje je, od dokod trg in odkot naprej plan. Vprašanje je meja, kam jo postavimo. To pa spet zavisi od narave in razvoja produktivnih sil. Ne? Čim bolj so produkcijski faktori specifični, smo prej rekli, ne? Tale druga predpostavka, tem manj, a ne, jih lahko prepustite tržnemu mehanizmu, morate razmisliti naprej, da ne bo ex post prepozen. No, in ta sistem je približno do začetka 70-ih let deloval, kot priporočen, kako sem rekel, ne? Vendar ni bil pa po volji neoliberalistom. Ker so se začeli neoliberalisti obračati proti vlogi države in njenim ekonomskim in socialnim funkcijam. Ker najboljši rešuje vse probleme trg in so začeli se obračati proti kenezijanizmu, proti tem sistemu in seveda prva sta bila to velika Margaret Thatcher, drug je pa bil Reagan in se celo po njem imel je eno obdobje Reaganomik. In potem so začeli državo iz ekonomije izločati. Pridobitve kenzijanizma izločati. A ne? In je prišlo do neoliberalizma, do dominacije finančnega kapitala, ki je združen finančni industrijski kapital, s katerim se obvladuje svet, z znanimi Bilderbergi. Se morda zdaj slišali za Bilderbergi. Da. In ki mora obvladovati ta svet. Prišlo je do deregulacije in liberalizacije.
gospodarstva, do denacionalizacije državne lastnine in privatizacije te lastnine. Čeprav se je hitro pokazalo, da to vodi v katastrofo. Morda se spomnite ameriškega mrka. Ko je privatizacija elektrike, ne, povzročila mrk v Kaliforniji. Elektropodjetje, s katerim je tudi naše elektrogospodarstvo kar dobro funkcioniralo. Pa sem pozabil ime, no pa sem vseeno, te firme. Ta deregulacija in liberalizacija sta dovoljevala vse, in prišli smo do velike krize, do balonov, ker se plan in planiranje nič več ni upoštevalo. Država je slab lastnik, vse je razpustiti in tako dalje. In prišli smo v situacijo, ki jo še zdaj rešujemo, ampak jo rešujemo prej v korist finančne oligarhije, ki si hoče podrediti svet, z dominacijo svojega kapitala, kot v korist narodov, kjer ta finančna oligarhija z vsemi priskledniki od ocenjevalcev in tako dalje deluje in sloni. Živimo v težkih časih, samo z varčevanjem problema ne bomo rešili. Z varčevanjem problem samo poglobimo, ker proizvajalcem, ki proizvajajo blaga in storitve, ne omogočamo realizacijo. Če pa ne morejo realizirati, pa opuščajo produkcijo. Pa gremo še bolj nizko. Odpreti moramo investicije, odpreti moramo novo zaposlovanje, pa magari z neokenzijanskimi metodami in načini. Hvala. Liberalizmom vedno na levi strani, ne? Ampak vendar moramo upoštevati nekatere izkušnje iz preteklosti, ki so pokazale, da v nekaterih razmerah, ne, ki so mogoče podobne, kot so naše zdaj, kenzenizem ni mogoče, pa ne bi optimalno deloval. V mislih imam primer Francije. Francoska vlada Mitterrandove z komunistično partijo takrat leta 80, ko je postal predsednik, ko je na začetku šel z izrazitimi kenezijanskimi ukrepi, skrajševanje delovnika, velika javna dela, javne investicije, vendar se je ta projekt zalomil, recimo tem tako, ali pa se je upustil že po kakšnem letu dveh, ne, in potem je so komunisti ošli iz vlade, Mitterrand je pa pravzaprav začel z neko dokaj konvencionalno za tiste čase politiko umika države iz gospodarstva, restriktivno denarno politiko, ne, vezene tečaje in tako naprej. Skratka, kar hočem mi reči je, ne, da prišlo je do tega kapitala iz Francije in tako naprej, ne, nisem mogli reči po normalnih obresnih merah zadolževati. In ne, majhne države, če ena velika Francija, ne, naletela v tistih razmerah na take težave, ne, se moramo mi, ki živimo na evropski periferiji, v majhnih deželah, ki so pod velikim pritiskom zahodnih ali pa svetovnih trgov kapitala in posodajalcev, pa še bolj vprašati, kako
v takih razmerah voditi neko avtonomno razvojno politiko. Dobro, ocenjujete. Globalizacijo moramo vzeti kot dejstvo. In te probleme je treba na globalni ravni razreševati. Vse se jih bojo, se bo. Evropa ne čuti potrebe, da bi malo globalno pokazala in pokazala svoj obraz. Veste, javna dela, kakorkoli že, ne morejo imeti takega učinka, kakor pred 50, 60 leti, 70. Zakaj? Ker je tehnologija tako visoka, da javna dela lahko izpelješ za malo delovne sile. Ne? Veliko zaposlovanja z javnimi deli ne doseže, ne takega, kakor v 30. letih prejšnjega stoletja. Ne? Ker boš moral vzeti, ja, up-to-date tehnologijo. Ne? Da ta primer. Jaz sem tista generacija, ko smo gradili Jugoslavijo s krampi in lopatami. A ne? Z mladinskimi delovnimi brigadami. Ja, no, vaši starši že niso delali isto. Kajti, takrat je že bil višja tehnologija. In je bil bolj pomemben zgojnje pa drugi element, če so šli nekaj pomagati, ne? Kot efekt. Takrat pa drugega ni bilo. Ne? In v 30 letih je bilo tako. Zato je pa treba krčiti delovnik. Nisem zastojn rekel, da je 24 ur deljeno za 6-4. A ne? To, ampak to je pa treba globalno ureditev. In pa še eno, ne? Nisem zastojno omenil, da gre Švica za 100.000 podpisi v referendum za ta generalni dohodek, ki bo pa kar 2.000 evrov, ki ne bi ga dobil vsak državljan. A veste, kako je to? Za vsakega otroka pa dodatnih 500 evrov. Tako sem preberal, še podatki držijo. To pa pomeni, da se sociala, a ne, v starem pomenu umika. Ne boš več imel prošjakov na cesti, ne? Ker s tem bo minimalno preživetje zagotovljeno. In razvoj tehnologije in človeške pameti je do tega pripeljal, da je to možno. Zaradi profitnega motiva pa neuresničljivo, ne? Zato sem se rekel, danes je treba napast finančno religija in je treba napast sistem, ne? In če bomo napadli sistem, bomo našli šele rešitev, drugač pa ne. Drugač bomo pa samo reproducirali in obnovili situacijo v novo krizo. Samo vsaka bo globlja in težja. In človeštvo bo moglo začeti reševati svoje probleme, ki pa so zelo veliki na, bi rekel, ekološkem področju, ki ga ne boste s profitnim motivom rešvali, ampak za neprofitni. Tako, treba je dimenzijo sodobnega časa, ki je globalizacija upoštevati. Jasno, da v majhni ekonomiji to ne funkcionira, kako ste rekli, ali pa težko funkcionira. V globalne pa bo funkcioniralo. Še kaj? Prosim. Še eno kratko vprašanje, ki je v dosti del v zgodovino. Tam ste omenili ta produkcijski sistem v cehu, torej BPP. Ja. Ampak se mi zdi, da kar enačite ta prvi B z drugim B-om. A ni v cehu tudi deloval nekakšen, mislim, gotovo je pek hotel več od tistega, s tistim, čim je začel, a ne? Ne, ne bil stimuliran, ne bil stimuliran. Ni bil. Ker je bilo število producentov adaptirano na število konzumentov, a ne? Vsak je stalno primerno živ, samo, mislim, to je en čas veljalo, hotel pa je, ne? Vse se je tudi obrtnik spremenil, ker vi, če boste stare urbane pa tele stare knjige brali, boste videli, da je bil vedno konflikt med obrtniki v mestu pa kušari na podeželju, ki so konkurirali tem obrtnikom in je bilo kontra njim, ne? Ampak to so čisti sistemi, pa bolj čisto sem vam to povedal, ne? Drugače je bilo pa to planiranje. Ne? In je funkcioniralo solidarnost, dokler so, a ne, stalno primerno živeli. Dokler je bil trg zaprt. Ko se je pa razširil, pa ni več funkcioniralo.
In je bilo treba to rušiti, ker je postav, vsaka stvar je lahko na začetku progresivna, napredna, jutro postane nazadnjaško. Ne? Ako še kakšno vprašanje? Ja, izvoli. Jaz se pa vse te razpravi vedno sprašujem, zakaj v bistvu govorimo o nekak totalno tržnem pristopu, pa totalno netržnem. Jaz bi rekel, da za vsako stvar pač obstaja svoj. Čakaj, malo vesne, jaz sem snapshot, pa nima več takega. Za vsako panovo ali produkt, ja. Pravi, obstaja nek svoj najbolj učinkovit način. Ja. Je pač trg, recimo, deluje, mi je pa popolnoma ne deluje. Ja, sveda. In zdaj, pač iz vidika nas, ki smo nekako mladi, ki nimamo niti kapitala, niti nekega ogromnega znanja in pozicije, kater sistem, kakšna kombinacija tega bi nam omogočala najboljšo se pravi spopadanje z ljudmi, ki to že vse imajo. Dok je 40 let pred nami prišel na ta svet, si nagrabil kapital, znanje in vse to. In kako te sistem nam bo omogočil, da lahko mi v bistvu tudi tako vidimo do tega? Ja, gotovo mora na tem področju biti veliko javnih sredstev. Javna sredstva bojo prej omogočila kot zasebna. Zdaj, kako pa vzgajamo ljudi? Z javnimi sredstvi, bo pa ni privatizacija školstva. In zdravstva in podobno. Ko? In najdi take asociacije, naj recimo na štatut podelo. Takšno mora biti. Če pa čist privatizirano povrašanje, ker se bo te potrebe se bolj poklali. V privatnem sistemu. Moraš pa gojiti za to, kar vi pravite, ne? Podariš po solidarnost potelje, da nekaj stvarimo, ne? In uživanje v delu. Da on pomaga tako. Sem za javno sredstvo ta namen bolj, kako za privatno, ne? Ali pa tudi privatno, recimo, če pridejo iz tujine, ne? V Ustavi je bilo to, je bil en doktor, ki je delal umetno roko. Beogračani. Ja, financirali so Amerikanci. Samo, če ta produkt ne pride v izdelavo v tvojih okoljih, ne, nimaš od njega nič. Ne? In so Amerikanci takrat, ko je bil prvi skupnik je šel, ne, in je stresil, da se projeti močnejši. In potem so zbirali pamet iz celega sveta in je kopirali. A ne? Ja, ampak ta pamet se je potem opremetila v konkretni produkciji. Pri nas se pa pamet ustvarja doma, gre pa v tujino, po profitnem motivu. Ja, veste, jaz mislim, kot izobraženec, ki sem bil šolen z javnimi sredstvi, ne, nimam nobene predpravice, da je moja plača 10-20-kratnik delovske plače. Ne. Ampak ne bo 5-6, ne, za distribucijo, to sem kaj dost. Bom vrnil to. Samo pol sem naredil redistribucijo. Ne vem, kakve zasluge imajo, pa ne, ti naši veliki menedžeri, ki so se šli centralizacije namesto koncentracije kapitala. Tako. Še kakšno vprašanje? Vem, da nisem odgovoril, no, ampak more biti prijetno, delovno, tovariško vzdušje. Mi moramo iskati, kako se bojo ljudje adaptirali in identificirali s cilji organizacij, ki jih zaposlujejo. Pa se vprašate, kakšno identifikacijo in adaptacijo ljudi imamo danes, vsak trese ali bo jutro zgubil delovno mesto. Se zahvaljujem. Ja, potem se bomo pa še mi zahvalili profesorju za tale super nastop. Še prej vas povabim na naslednjo predavanje, ki bo z naslovom, kaj je pravzaprav kapital. Ne? Zdaj, že kar nekaj časa čakamo ta odgovor, ki ga bo povodil, če se bom motil profesor Rastro Močnik. In sicer bo 6. 11. pač isti kraj, isti čas v tem učilnici. Tako da hvala še enkrat. Thank you.
če ste kršeni, kot veste, pač v Iskri se ukvarjamo z kompleksno problematiko, trenutno imamo projekt študentskega referenduma, pa tudi širše probleme, probamo samo, če je kdo, ki se rad priključil, če je kdo, ki se rad bolj deležil, pomagal, se bo skladil, kakšne informacije tudi pomagali, ali da se ne da na našem pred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 p